otvoritvi nove šole tukaj na Cafovi, v bistvu pojavil klic, zanimanje, da se bi vrnil in tako sem se vrnil v bistvu nazaj na šolo, kjer sem začel upravljati delo inštruktora praktičnega kuka in potem v roku leta dni sem v bistvu postal tudi vodja restauracije, kjer skupaj s svojimi sodelavci v bistvu vodimo restauracijo, ki se je uvrstila med 53 najboljših restauracij v Sloveniji, je dobila za svoje delo tudi Michelin plate, kar nas postavlja obok čisto vsem v bistvu slovenskim in pa tudi svetovnim restauracijam. Posebnost naše restauracije je seveda ravno to, da vključujemo naše študente v same delovne procese, kar pomeni, da so vključeni od začetka do zaključka. Potrditev, da delamo dobro tudi pri nas, je seveda tudi to, da vsako leto gostimo gostujoče študente na praksi v restauraciji. Letos imamo pri nas študente iz Rige, prav tako smo jih imeli v 2019, v 2018 so bili pa pri nas tudi študenti iz Portugalske.